svojih občutjih nikoli nisem zanikala. Vedela sem, da se z mano nekaj dogaja, ampak nisem pa znala definirati, kaj dejansko se z mano dogaja. Vedela sem, da nekdo mi mora pomagati, ker sama si več ne znam. In sem ti čutila, da nekaj v meni se dogaja, no, da nekaj je narobe. Nikoli pa nisem zanikala tega. Maja se je po prvi nosečnosti počutila popolnoma normalno. Po drugem porodu so se začele pojavljati prve negotovosti, najhuje pa je bilo po tretjem. Pomaga ne niti okolica, ki ženske prepričuje, da je to nekaj popolnoma normalnega, s čimer se soočajo vse mame. Maja je slišala celo očitek, da je poporodna depresija bolezen, ki so si jo izmislile moderne ženske. Partner je opazil kmalo po porodu, ko sem začela po noči iskati sladkor. In sem pojedla takrat velike količine čokolade in to po noči, ne čez dan, ampak je to bilo po noči in ti nisem mogla spati. Čeprav sem bila neprespana, zvečer nisem mogla zaspati. Razumel me je v bistvu samo moj partner. Vsi ostali so rekli, da je to nekaj normalnega. Pač rodila si, se pa zdaj to ne more biti tako hudo, se pa smo vse šle čez to. Vsi smo bili neprespani, kak ti je lahko zdaj otrok odveč, ljudje niso razumeli. Se mi zdi, da je to predvsem zato, ker živimo na vasi in tukaj se mora vsaka stvar pomesti pod preprogo. In Bog ne daj, da bi se govorilo o tem, da ima kjera ženska poporodno depresijo, da je karkoli narobe, ker je pač porod, dojenje, to je vse nekaj normalnega, to so vse ženske vedno dale skozi, nikoli ni bilo nič narobe. In sem ti slišala, da smo si poporodno depresijo izmislile novodobne ženske. Ali ste vedeli, da vzrok za pojav poporodne depresije še vedno ni popolnoma znan? Najhujši občutki so bili v bistvu takrat, ko se je moja psihična bolečina spremenila v fizično bolečino. Ko sem začela doživljati dobesedno tiste tesnobne napade, ko me je tako bolelo, res prav dobesedno bolelo, da sem mislila, da bom doživela srčni infarkt. In me je bilo v bistvu strah biti samo z otrokom, ker sem imela ves čas v glavi, kaj če se mi zdaj kaj zgodi, kaj če me zdaj dejansko tu, ne vem, stisne, pa kdo bo me našel, pa kdo bo za otroka poskrbel. Nikoli nisem pomislila niti na to, da bi škodovala sebi. Sem sicer govorila, veliko sem govorila, bom šla, pa me nikoli več ne bo nazaj, pa me ne bote več videli, pa to so bile tiste neke prazne grožnje, s katerimi se mi zdi, da sem se čistila. Sem pa priznam, da sem veliko krat pač jo odložila v kinderpet in rekla, zdaj pa dovolj, ne morem več, ne morem te več poslušati. In potem sem prišla ven iz sobe in sem se valjda jokala, ker mi je bilo težko, da sem sploh bila sposobna narediti česa takega. In sem se vedno spraševala, kako sem sploh lahko naredila svojemu otroku to. Jaz sem v bistvu najrajši svoje otroke. Partner se je znašel v tej situaciji odlično, prevzel je vsa moja gospodinska dela, umival je punce, spravljal jih je spat, vozil jih je v vrtec, v šolo. Pa še za mene v bistvu mogel skrbeti, zato ker meni je bilo v tistem momentu pač vse brez veze. Jaz bi samo ležala na kauču, gledala televizijo, malo bi se omaknila stran od njih, vse mi je šlo na živce, tako da v bistvu mogel prevzeti vlogo mame in očeta. In če ga ne bi bilo v tistem trenutku, si sploh ne vem predstavljati, kako bi šla čez to situacijo. Tolažba, da je vse normalno, je zelo slaba tolažba. To se mi zdi v bistvu najslabša stvar, ki ti nišče lahko reče, to je normalno, vse pa to ni nič takega. To se sploh ne bi smelo govoriti, no. Poporodna depresija prizadene približno 10-15% žensk, najpogosteje se pojavi v prvem poporodnem letu, lahko pa tudi že med nosečnostjo. Vplivneži na družbenih omrežjih bi po mojem mnenju lahko dajali malo bolj koristne informacije in otrokom oziroma najstnikom predajali koristnejše vsebine. Zaradi tega, ker se mi zdi, da je zdaj
vsaki tretji že lahko snema make-up tutoriale, pa ne vem, kako je naredil slime, pa kako je naredil ono, da bi pa se govoril, da bi pa dejansko se našel nek vplivnež, ki bi začel govoriti o tem, o neki drugačnosti, o sprejemanju, o poporodnih depresijah. Jaz mislim, da bi potem ti mladi začeli malo drugače gledati na te stvari, ker zdaj vse, kar oni od njih zvejo, je to, kako si lahko veke namažejo. Maja nam je svojo iskrenostjo omogočila vpogled v to vse prej kot redko bolezen, vas pa vabim, da nam teme, ki bi jih želeli slišati v prihodnosti, predlagate na naših družbenih omrežjih.